Pravzaprav ni bilo nič posebej pomembnega. Predsednik je dejal, da bo mogoče organiziral še drugi krog pogovorov, če stvari ne bodo jasne. Pravi, da je dovolj časa do prihodne srede. Mi smo predstavili svoje stališča, parafirano koalicijsko pogodbo. Kako se je odzval na to pogodbo? Ste dobili občutek, da bo morda še enkrat imenoval gospoda Jankovića? Težko je bilo dobiti kakšenkoli občutek. Predsednik je pač razlagal datume, roke in pač tehnične pristojnosti, ki jih ima. In obsodil neglasovanje ob prvem glasovanju za kandidata za mandatarja, ob tem, da se mu pa nabiranje glasov pri drugih strankah in politična korupcija ne zdi ta sporna. Ali ste se predstavili tudi kot morebiten novi kandidat? Sta govorila tudi kaj o tem, kaj zanimala? Ali imate zadosto podporo? Ne, popolnoma jasno je, kolikšno ima kdo podporo. Vemo, kako se bodo odločale še nekatere stranke ta teden in pač vsi smo obsojeni na čakanje. Vedeti morate tudi, da v pogojih, ko imamo izkrivljen proporcionalni volilni sistem, kot je zapisan v slovensko ustavo, koalicije veliko krat sestavljajo male oziroma manjše stranke, ne pa največje. Ste že dobili kakršenkoli odziv od Desusa in SD-ja? Ne, vsi ti odzivi so obljubljeni po tem krogu pogovorov z predsednikom in po sestankih organov teh strank. Ali ste dobili morda občutek, da bi vas lahko predsednik države vseeno predlagal? Ne, nobenega občutka nisem dobil in to tudi ni pomembno. Mi imamo parafiran dodatek koalicijski pogodbi, kjer piše, da se bo kandidatura vložila v primeru, če bo doseženo absolutno število oziroma večina glasov z podpisi poslancev. Ali ste seznanjeni s tem najbolj verjeni za glasove za Jankovića med temi ljudi, ki nam bo tekalo tudi pri vaših poslancih? Ne, noben od naših poslancev ni seznanjen s tem. Kakšna? Če pa vi kaj veste, pa povedite. Kaj pričakujete strani Desusa in pa strani SD-ja zdaj v naslednjih dneh? No, pričakujem racionalno odločitev, ne, kajti alternativ ni veliko. Na eni strani je koalicija štirih strank, ki ima pač zaenkrat največje število glasov podpore. In na drugi strani je sta dve stranki, ki imata skupaj 38 glasov, pa še to je vprašanje. Ne, to je bila neka ad hoc koalicija bolj iz neke ideološke prisile med listo gospoda Jankovića in socialnimi demokrati za prvo glasovanje. Zdaj, kakšna bo odločitev za drugo, jaz ne vem. Upam pa, da bodo socialni demokrati mogoče prvič v slovenski zgodovini presegli neke ideološke delitve in predsodke in se odločili za sodelovanje, ki bi bilo v korist države. Jaz moram reči, da smo doslej 20 letih imeli veliko situacij, ko so posamične stranke pomladne opcije sodelovale v koaliciji, ki je bila večinsko levo ali pa levo sredinska. Obratnega primera pa doslej še ni bilo in to bi bil res zgodovinski prag. Ste se te dni kaj slišali, videli z gospodom Karlom Erjavcem? Se je morda že odzval, ko je dobil koalicijsko pogodbo? Ne, te dni ni bilo teh sestankov, niti sreča, niti pogovorov. Mi spoštujemo seveda dejstvo, da je Desus suverena stranka, tudi ne želimo pridobivati samo del te stranke ali posamične poslance, enako velja tudi za druge stranke. Želimo si zaradi zahtev, ki so pred prihodno vlado in pred koalicijo, da se tiste stranke, ki so pripravljene sodelovati v naši koaliciji, v našem zavezništvu, za to suvereno odločijo, da prevzamejo polno odgovornost v takšni koaliciji in v takšni vladi in da se s tem postavi nek trden temelj, ki bo zdržal 4 leta. Če bodo mandatarji še enkrat predlagali na Zoran Janković, bodo takrat vaši poslanci glasovali? Z glasovanjem naših poslancev ni nikoli bilo nobenih problemov. Ustava določa, da je glasovanje tajno, ne določa pa, da je glasovanje obvezno. Lahko je sporno to, da nekdo iz tajnega glasovanja dela javno. Nikakor pa ni sporno, da se poslanci svobodno odločijo ali bodo glasovali ali ne. Tukaj gre za glasovanje za absolutno večino in je popolno vseeno. Ali glasuješ proti ali oddaš neveljavno glasovnico ali sploh ne glasuješ, rezultat enako šteje. S kakšnimi izhodišči gre vaša stranka na jutrišnji parlamentarni vrh, ki ga sklica v predsednji vladi? Torej,
Mi smo se, oziroma predsednik vlade, ki je upravljal tekoče posle, se je posvetoval z nami, tako tudi z ostalimi parlamentarnimi strankami, o teh predlogih, ki jih je poslal in o situaciji, ki je nastala v zvezi z nekaterimi zapleti o arbitražnem sporazumu. Smatramo, da je takšen pogovor koristen. Če se spomnite, smo tudi mi v času, ko sem jaz vodil vlado z nepopolnimi pooblastili po volitvah leta 2008, organizirali takšen sestanek, kjer smo se dogovorili za nekatere nujne ukrepe, ki smo jih takrat sprejeli, da se prepreči težje posledice finančne krize. Enaka situacija zdaj in bomo ravnali na. Kakšne signale dobivate ta hip strani socialnih demokratov glede morebitnega sodelovanja z Borutom Pahorjem? Sta se tudi sestala, sta govorila tudi kaj o tem? Govorila so o tem obrobu, čeprav je pogovor namenjen v glavnem zakonodaji, ki jo je ta vlada predlagala. Kakšna bo odločitev te stranke, jaz ne vem, tudi ni bilo nobenega odločenja in tudi gospod Pahor pač ni imel nobenega mandata, nobenega organa svoje stranke, da bi se o tem pogovarjal, to je tudi zelo jasno povedal. Kot že rečeno, pa mi upamo, da bo prišlo do odločitve, ki bo enkrat presegla te ideološke ločnice v Sloveniji, tudi tako, da bo stranka z levega pola naredila ta korak, kajti z pomladne strani je bilo teh korakov že veliko, zato so bile plačane manjše ali večje cene. Z njihove strani pa seveda tega pogumnega dejanja še ni bilo in jaz upam, da je zdaj, oziroma mislim, da je zdaj zgodovinska priložnost, da se ta korak naredi tudi zaradi situacije, v kateri smo vsi skupaj. Se pa samo ena desno-sredinska vlada doslej po delu zgodovine, da bi lahko leva stran naredila ta korak. Torej, bila je večka takšna priložnost. Ne? Če se spomnite rezultata volitev leta 1996, takrat je pomladna stran dobila 45 glasov. Pač stranke levo od sredine so dobile 43 glasov, kljub temu ni bila sestavljena vlada, ker bi imela pomladna stran večino, ampak je bilo obratno. Slišimo, dogovorijo naj se največji, kakšno morebitno sodelovanje s Pozitivno Slovenijo? Na tem pogovoru, ki smo ga imeli, oziroma ki ga je imela delegacija naše stranke z listo gospoda Jankovića, sem odjavil gospodu Jankoviću, da bom v vsakem primeru, tudi če bomo v opoziciji pripravljeni sodelovati pri sprejemanju protikriznih ukrepov in pri razvojnem sodelovanju, oziroma pri sprejemanju razvojnih ukrepov. Rekli pa smo, da pričakujemo tudi obratno, ne? Da pričakujemo to tudi od stranke gospoda Jankovića, če bo situacija obratna in če bomo mi sestavili vlado in je dejal, da zdaj s tem ne vidi problema, torej so zagotovila za obeh strani. Pa je za vas recimo dovolj, da SD ne gre z vami v koalicijo, ampak samo pre nekateri ključni ali kot na okviru recimo nekega partnerstva za razvoj? Če se nobena stranka poleg teh štirih, ki smo podpisale oziroma parafirale koalicijsko pogodbo, ki je itak še ni sprejel noben organ v nobeni stranki in je to zgolj pač doseženo soglasje na ravni pogajalcev in predsednikov strank. Če se nobena druga stranka, niti Desus, niti SD ne pridruži tej koaliciji, potem te koalicije ni. To smo mi jasno povedali, mi ne bomo vlagali kandidatur z številom glasov, kot jih je imel gospod Janković in potem lovili s politično korupcijo, dodatno podporo, mislimo, da je Slovenija v preveč resni situaciji, da bi se igrali na ta način, tako da je zdaj žogica na mizi tistih, ki so povabljeni, da se pridružijo koaliciji, ki je skoraj večinska, nima pa absolutno večine. Hvala.